Znova imamo primer, ko moramo izračunati limito funkcije f od x, ko gre x proti minus neskončno. To pomeni, da bomo na mesto tega x vedno ustavljali vedno manjše vrednosti in sicer negativne, oziroma vedno večje negativne vrednosti, minus ena, minus dva, minus deset, 10, minus sto, 100, minus tisoč in tako naprej. Zdaj, najprej vprašanje: ne, kako bi lahko tole lahko ocenili um, tako na hitro? Tri. Na x. Kaj se zgodi, če se x povečuje? Ne, imamo vedno večjo vrednost. Se pravi, 3 na kvadrat bi bilo 9, 3 na 3 bi bilo uh, 27, 20, 3 na 4, mislim, da je 81, in tako naprej. To je za primer, ko se x povečuje, Kaj pa ko se x zmanjšuje. Recimo, ko imamo najprej 3 na 1, ne, to vemo, da je 3, Kaj pa ko imamo 3 na nič, to je potem ena. Kaj se zgodi, ko imamo tri na minus ena, demo to s kalkulatorjem. Tri, pa pa na, jaz moram da to klepaj, minus ena. Je pa nič cela 33. Kaj pa, če je x minus deset, pogledmo tri na minus deset. To je pa 1,6 in potem tale, ali pač, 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 V vedno večje negativne vrednosti, bo ta celoten, bo celotno, ta celotna vrednost bo šla proti nič. In jo sploh ne rabimo upoštevati, zato je limita enaka dve. Zdaj, da moramo si to pogledati na grafu. To je naš graf. Pravi: 2 minus 3x. In če mi. Vidimo, ne? tole je naš graf, in če mi naše x-e, to pomeni, da točko premikamo tako, da bo x vedno bolj negativen, recimo tukaj je minus 1, minus 2, minus 3, in tako naprej, in opazujemo vrednost y, vidimo, da se približujemo vrednosti 2, da je tole je y. Dve.